Dober dan, to je N1 studio. Dober mesec dni po uničujočih poplavah je zaživel še vladni klicni center za obnovo. Vsak posameznik, ki je bil prizadet v ujmi in potrebuje najrazličnejše informacije v zvezi s tem, jih odslej lahko dobi na številki 114, ob delovnikih med 8 in 16 uro ter ob sobotah med 8 in 13 uro. Kako center deluje, kaj ljudi najbolj zanima, ali res dobijo vse odgovore na enem mestu in kako hitro? Z nami je vodja klicnega centra Andrej Šter, zunanjega ministrstva. Dober dan, dobrodošli. Pozdravljeni. V naš studio prihajate praktično direktno od tam. Ravno ste zaključili z drugim dnem delovanja. Že prvi dan je bilo okoli 200 klicev. Vprašanja pa predvsem o plačilu elektrike, sanaciji, izsuševanju zgradb in začetku šolskega leta. Kako je bilo danes? So vprašanja podobna? Ste že naleteli morda na kakšen posebej trd oreh, da tako rečem? Težišče tematik, ki se pojavljajo, je ostalo v tem okviru, kot ste ga omenili. Osnovno zanimanje je za možnost sofinanciranja ali refundacije stroškov za račune za elektriko. Mi skušamo ljudem pojasniti, da najmanj primerno je, če položnice za elektriko ne plačajo, zato ker se jim lahko zgodi, da bo distributer to razumel po svoje in bo seveda sledilo kaj zelo neprijetnega. Skušamo pridobiti informacije od Ministrstva za gospodarstvo ali pa od distributerjev samih, ampak enotnega odgovora na to še nimamo in to je zelo obremenjujoče, ker če naš telefonist ne ve odgovora, potem klicatelj sploh ni zadovoljen. Številčno ali pa tista gro obremenitve se je od včeraj na danes, pač to primerjavo imam, povečal. Mi smo včeraj obdelali 150 klicev v celem dnevu, danes do konca delovnega dneva se je teh odgovorjenih klicev nabralo 254. Delež tistih, ki pa so ostali brez odgovora zaenkrat, se je pa v primerjavi z včerajšnjim precej zmanjšal. Ostajajo pa neodgovorjena taka kompleksna vprašanja. Naprimer, odneslo mi je hišo ali pa plaz mi ogroža naselbino, kako naj se obnašam, kako naj ugotovim, kako naj reagiram, če popisna komisija za škodo še ni prišla do mene. Takrat skušamo seveda obzirno, pa vendarle odločno pridobiti tudi informacije na drugi strani, ugotoviti, kje se je zataknilo, če se je, in klicatelju, če mu ne moremo dati takoj odgovora, povedati, v kakšnem časovnem okviru lahko pričakuje odgovor na svoje vprašanje. Danes je ena taka izjema bila tudi ena ponudba enega občana iz predela, ki ga poplave niso prizadele. Povedal je, da je pripravljen donirati 2 stanovanjski enoti v skupni izmeri preko 200 kvadratnih metrov, primernih za takojšnjo vselitev. To je bilo prav tako ganljivo slišati. Gospod je povedal, da je tisto namenil prizadetim v poplavah in mi smo seveda to posredovali delovni skupini, ki se ukvarja s stanovanjsko problematiko, s pomočjo tistim, ki zdajle vidimo tele grozljive slike. Jaz sem prepričan, da bo to naletelo na zelo, zelo dober sprejem. Če ima še kdo, bom tu kar pod vprašanje dal, če ima še kdo recimo eno tako ponudbo, kot je imel ta gospod, a je potem prav, da pokliče kar vas na klicni center, ali je bolje, da kontaktira direktno kogarkoli drugega, ki se dejansko s tem ukvarja in dejansko lahko takoj reče, ja, to in to morate narediti? Torej, naš klicni center je seveda vsekakor na razpolago. Mi torej v okviru države se te ponudbe ali te možnosti zbirajo pri delovni skupini, ki jo vodi državni sekretar Šefic. Če koga zanima, je možno na spletni strani videti tudi spletno mesto, kjer lahko tako ponudbo posreduje ali se z njo seveda seznani. Je pa nekaj takih, ki so vprašali, kako z donacijami, ki so jih pripravljeni dati ali v opremi ali v kakšnih aparatih. Tem svetujemo, da naj donacija poteka preko humanitarne organizacije, kajti sicer bo donator, ki želi direktno nekomu to nameniti, na koncu obremenjen z dohodnino. To ni kakšen davčni izogib, ampak je nasvet, ki smo ga
oblikovali skupaj s predstavnikom finančne uprave. Da bi imeli od te pomoči lahko vsi čim več in je torej taki primeri ne potem kar direktno kontaktirajo humanitarne organizacije. To sta predvsem Karitas in Rdeči križ, so pa tudi druge in humanitarne organizacije so tudi tisto mesto, kjer lahko preverimo, ali se blago, dobrina, naša potencialna donacija je smiselno to dati ali so morda skladišča tega že dovolj polna. Če rečemo morda kakšno še o tem, kdo so zdaj ti svetovalci, tisti, ki se oglasijo, ko nekdo pokliče nekako ekipa zbrana z vladnih služb, z ministrstv, a se že zdaj morda po teh 2 dneh, glede na to, kakšne klice dobivate, kaj kaže, da bo treba ekipo sestavljati drugače, jo ukrepiti? To drugo da, ukrepiti da, sestavljati drugače je pa pravzaprav ni drugačnega načina kot to, da se nam pridružijo tisti, ki so pripravljeni to delati in ki imajo voljo, ki imajo afiniteto do komunikacije z ljudmi. Če te afinitete ni, potem ne bo zadovoljstva ne na eni, ne na drugi strani. Danes je delalo v klicnem centru 15 ljudi na 13 delovnih mestih. Poleg tega so se nam pa pridružili strokovnjaki iz različnih ministrstev, ki so bili bodisi pri nas v centru, ali pa so bili dosegljivi na svojih delovnih mestih in to je glede na strukturo in statistiko zmagovalna kombinacija. V predstavitvi centra ste dejali, nihče več ne more reči, to pa ni moj problem. Ne? Ali to pomeni, da ko ima nekdo neko vprašanje, tudi če je zelo specifično, da potem vi ne rečete, ja, zato pa nismo mi, to morate pa poklicati tja in tja, kar se je v Sloveniji v bistvu do zdaj dokaj pogosto dogajalo, ko smo pač kaj potrebovali in klicali. Vi tega ne delate. To je tisto, čemur se želimo v celoti izogniti. Seveda včasih ugotovimo, da klic ni namenjen rešitvi problema, ampak klicatelj želi stresti svojo zagrenjenost, jezo, mogoče tudi kakšno pikro na račun zlasti države. Tistega nekaj časa poslušamo, potem pa rečemo, da smo razumeli sporočilo, ampak da ne mogoče nameni prostor, da je čakalna vrsta klicev za njim za nas mnogo bolj pomembna, kot pa debata o tem, kdo ima in kdo nima prav. Je pa prav to silno pomembno. Namen centra in poslanstvo je zlasti v tem, da ljudje vedo, da je njihov problem nekomu mar. In da morda ne bomo v prvem trenutku našli rešitve, ampak se bomo pa potrudili, da bomo skupaj, če rešitve še ni, opozorili, da je treba temu nameniti dovolj pozornosti. Najslabše je to, da državna uprava čaka v svoji pisarni, da bo problem prišel do nje in ker ne pride do nje, potem ga kakor da ni. Klicni center je vstopna točka za to in kar zmoremo in znamo, bomo namenili, da bo temu tudi tako. In mu ne boste rekli, to morate poklicati tja in tja, ampak boste vi to naredili in mu vi v bistvu poskušali dati. Mi mu bomo utrli pot, da bo tisti njegov problem prišel na pravo mesto in da bo postopek reševanja znan. Kaj pa če, to ste že prej omenili, ne, tudi če odgovora ni mogoče dati takoj, ker je pač vprašanje kompleksno, potrebujete še kakšne osebne podatke, morate še povprašati FURS ali kaj takega. Kdaj ga bodo ljudje dobili in v kakšni obliki? Boste to potem pisno poslali, je nek splošen rok, ne vem, 3 dni, ali je odvisno od primera? To je odvisno od primera, ampak rok 3 dni je vsaj doslej bil skrajno najdaljši rok. Mi klicatelju napovemo, v kakšni dinamiki časovni lahko pričakuje odgovor. Omenili ste zelo specifičen primer, ki pa je aktualen, to so področja, kjer je potrebno upoštevati osebne podatke, mogoče kakšen zaščiten podatek, kot je davčna tajnost ali kaj podobnega. K sreči ugotavljamo, da kakšna branža državne uprave, kot naprimer FURS, kot naprimer Ministrstvo za solidarno družbo, imajo v svoji strukturi tudi podobno službo, ki se ukvarja s tem in vedno več je teh interakcij, kjer ugotovimo, da klicni center 114 je lahko izvedel za ta primer, ampak potem klicatelju povemo, da v nadaljevanju bo reševanje prevzela ena druga služba, ki pa ni treba, da jo ponovno kontaktira, ampak mi povemo, da problem je, ugotovimo dejansko stanje in doslej nimamo vtisa, da bi kdorkoli to nekako pustil ob strani in bi to ne šlo v reševanje. Za katera vprašanja torej klicni center ni pravi naslov?
Klicni center ni pravi naslov za vprašanja, ki zadevajo oškodovanje v podjetjih, torej v gospodarskih družbah. In klicni center ni tisti, ki ureja razmerje med občinami in državo. Torej, za ta področja so v okviru vladnih služb druge delovne skupine, eno vodi državni sekretar Šefic, eno vodi tudi gospod Pipenbacher. To so mnogo težje stvari po vrednosti, mnogo zahtevnejše stvari po postopku, ampak za občane mogoče nekoliko dlje, za njih pa je pomembno, da imajo možnost, da izpostavijo, da se pogovorijo in na drugi strani nekdo, ki se potrudi, da jim pride naproti. Ja, sej, najbrž se bo vseeno dogajalo, da bo kdo klical povsem obupan in rekel, glejte, občina je obljubila, da bo pomagala, je obljubila to in to, pa se še nič ni zgodilo, ali lahko pomagate vi, ali pa recimo to bo tudi zelo akuten problem po moje, od zavarovalnice sem dobil samo nekaj tisočakov, škoda je pa za več 100.000 evrov. Kaj boste odgovorili takšnemu klicatelju? To so povsem realne stiske, ki jih ne bo malo, ne? Tako je. Mi smo v tistih 2 dneh, ko smo imeli na razpolago za pripravo in usposabljanje, nam je spregovoril tudi gospod Srečko Šestan. Izpostavil je prav to, na kar ste zdaj upozorili. Torej, ljudje so bili deležni velikih škod. In popravilo tega ali pa nadomestilo tega ali pa izgradnja bo zahtevala veliko sredstev. Popis škode ne obsega tistega, kar bo potrebno vključiti v izgradnjo novega, ampak vključuje oceno tistega, kar je bilo oškodovano. To je mnogo manj, kot je pa tisto, kar bo potrebno investirati v popravilo. In zato ta element razočaranja ali pa presenečenja sigurno je, zato je postopek popisa škode še toliko bolj pomemben. In tam, kjer to delo še ni končano, je pričakovanje ljudi in zahtevnost še toliko bolj prisotna. Kaj pa vprašanja glede čiščenja strug, zlasti hudournikov? To bo ključno pred prvim pravim jesenskim deževjem, ko pride, zdaj imamo srečo pač z vremenom za enkrat september, ampak enkrat bo prišlo, boste imeli tudi te odgovore, ko bo nekdo klical, lejte, jaz imam zraven hiše hudournik, ki ga je, ne vem, zadnja ujma precej razdejala strugo, ni nič očiščeno, bojim se dežja. Kaj boste takšnemu človeku rekli? Ja, tukaj je seveda silno pomembno, da vemo distinkcijo med vodotoki in potmi in cestami, ki so v občinskem upravljanju in tistimi, ki so v pristojnosti državnih služb. To ni neposredna pristojnost klicnega centra. Ljudje se obračajo na to, povejo, da jih skrbi, da brežine niso utrjene. Danes smo imeli kar nekaj klicev, ki so bili namenjeni vprašanju, kako očistiti in sanirati in tudi razstrupiti tiste površine, ki so bile zasičene z muljem. In seveda odgovor je tak, temu so namenjene službe, kot je občinska gasilska služba, kot je vladna služba za zaščito in reševanje. Te službe so pod velikim pritiskom, zato ker je teh zahtevkov mnogo. Ampak mi nimamo slabega rezultata v tem, da opozorimo, da je tamle recimo v Mengšu ali pa v Lučah ali pa nekje na Sorškem polju nekdo, ki pričakuje pomoč. In potem razvlaževalci prostorov, naprimer, se pokaže, da te aparature so, da rotirajo po hišah in se je že zgodilo, da v tistem toku popoldneva je hiša dobila napravo in ekipo, ki jo je inštalirala. Kaj pa pravna pomoč? Po napovedih državnega sekretarja za obnovo Boštjana Šefica, s katerim se tesno sodelujete, se bo s tem ukvarjala tehnična pisarna. Ampak ta šele prihaja. Danes je vlada ustanovila to posebno službo, ampak tehnične pisarne pa še ni. Boste torej lahko pomagali tudi takšnim, ki se ne bodo znali soočiti s temi včasih pravno kar zapletenimi postopki glede pomoči ali česarkoli drugega? To bo pravzaprav ena naloga, ki je spet v mešani pristojnosti, in naloga klicnega centra je, da ko izve za tak problem, klicatelja poveže z tistim mestom, ki je za to primerno, za to pristojno. Enako velja tudi za
tiste, ki pričakujejo ali pa potrebujejo psihosocialno pomoč. Jaz se bojim, da bo teh primerov vedno več, zlasti pri ljudeh, ki so mogoče starejši, ki so ostali sami ali pa tistih, ki so morali zapustiti svoje bivališče. To je v slovenskem prostoru izrazita stigma, recimo temu tako. In veliko energije bo potrebno usmeriti na to, da ne bo zaradi tega še več negativnih konsekvenc. Za konec, gospod Šter, imate že kar nekaj izkušenj, kot dolgoletni vodja konzularnega oddelka na zunanjem ministrstvu, ste ogromno težav morali reševati, imate izkušnje tudi s klicnim centrom iz časa covida. Ko bo klicni center pri tokratni katastrofi enkrat zaključil z delovanjem, kaj bo za vas predstavljalo zadoščenje, da boste rekli, to smo pa dobro naredili, ljudem smo uspeli pomagati? Zdaj bom povedal, pa ne razumeti, to ni blefiranje. Mnogo lažji bo odgovor, ko bom rekel, bil sem zraven in naredil, kar sem mogel, kot pa bi bil odgovor, veš kaj, tisto je bilo eno tako obdobje, ampak bil sem, ne vem, preutrujen, len, sem se čutil nesposobnega, sem se zbal. Jaz s krampom in samokolnico zelo malo lahko pomagam. Lahko pa pomagam s tistim, kar znam in zmorem. In tukaj moram reči, da mislim, da so izkušnje iz tistega covidnega časa kar aktualne. Vidim tudi mnogo sodelavcev iz takratnega časa, ki so se spet našli in super sodelujemo. In seveda vam tudi mi želimo uspešno delo in da rešite čim več stisk, da odgovorite na čim prej vprašanje. Najlepša hvala za vaš obisk. Hvala vam. Hvala pa tudi vam za vašo pozornost. Seveda vse informacije v zvezi z vladnim klicnim centrom najdete tudi na naši spletni strani nnainfo.si. Iz studija pa le še lep pozdrav in nasvidenje.